Na tradicionalnem predinformativnem dnevu informativa se vsako leto predstavi celovita izobraževalna vertikala. Ob srednješolskih do višje in visokošolskih programov, različni poklici in štipendije. Jaz sem zadovoljen se tudi, da imamo naš resor, ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport, na nek način tu svoje prostore, kjer bomo skušali z našim vidikom, z našim znanjem predstaviti vse poklice, ki imajo neko perspektivo in pa tudi, kako na nek način mladi vstopajo na to podjetniško pot. Jaz sem zelo vesel, da je takšen obisk in želim vsem dobro izbiro, predvsem pa modro izbiro. Informativa je tudi v letošnjem letu enkratna priložnost za obiskovalce, ki na enem mestu prejmejo ustrezne informacije iz prve roke. Na našem ministrstvu in posebej na direktoratu smo izjemno veseli, da se tudi letos odvija dogodek informativa, ki pomembno odpira vrata in pogled mladim, kaj vse je možno na področju turizma. V turistični branži namreč ugotavljajo, da trenutno zaposlujejo približno enako število zaposlenih kot pred pandemijo 2019, a so se potrebe in zahteve močno spremenile. Zato se gostinstvo in turizem soočata z velikim deficitom zaposlenih. Zato se tudi gostinstvo in turizem soočata z velikim deficitom zaposlenih. Zato seveda se na našem ministrstvu trudimo z različnimi mehkimi pristopi animirati mlade, da bi jih navdušili za poklic v gostinstvu in turizmu in seveda tudi zato, da bi dvignili ugled poklicem v tej branži. Obiskovalcem, učencem, dijakom, študentom, podiplomskim študentom in staršem je tako olajšana odločitev, katere izobraževalne programe obiskati v času uradnih informativnih dni in kam na to oddati svojo prijavnico za vpis. Med mladimi navdušenja nad dogodkom ne manjka. Ja, da najdem naslednjo fakulteto, mogoče, a ne, za prihodnost, tako da en opcija je policija, za eno pa še ne, tako da bom videl. Zanimivo, pa vredno izkušnje. Tako da pogledava za srednje, pač da vidva, kaj nas zanima, pa to. Ja. In kaj izstopa, kaj je tisto? Pa tako, pač vsega je pa malo, a ne? Ja. Večinoma gimnazije. Pomorska srednja šola. Zelo so inovativni, pa zelo dobro razlagajo, pa zelo te pritegnejo, ko gled do tega. Pač, v bistvu, kjer šole me zanimajo, pa kakšne pogoje imajo. Zelo zanimivo je, ker je ogromno poklicov, študentskih del, pa vseh srednjih šol. In je zelo zabavno, ker si lahko izbereš, kjer je srednjo šolo, pa ker ti dajo suvenire, pa vse to, pa une listke, ki ti povejo, kaj je kaj. Kaj tebe zanima najbolj? Za zdaj še vedno izbiram svoje opcije, ni angliščče, čiste odločitve. Najverjetneje bom na informativcih še več izvedel. Danes že 15. sejem izobraževanja in poklicev tako pomaga veliki večini odgovoriti na vprašanje, kam naprej, številnim pa pomaga tudi glede informacij o štipendijah, zaposlitvenih priložnostih doma in tujini, prekvalifikacijah in številne druge z izobraževanjem in zaposlovanjem povezane informacije. Poskušamo opolnomočiti, ozaveščati tako mlade kot tudi delovno aktivne o večplastni uporabi lesa, o prednosti uporabi lesa in konec koncev tudi o prednosti lesarskih poklicov med mladimi. Zato smo tudi pretekli dve leti izvajali in še izvajamo številne aktivnosti in kampanje za promocijo lesarskega poklica. Odprli smo v decembru 2022 tudi TikTok profil pri lesar, ker želimo na malo bolj duhovit način približati lesarski poklic, da to več ni to, kar je bilo včasih, ampak da je to lahko en modern poklic. Tudi YouTube kanal, ker poskušamo polnomočiti raznoraznimi vsebinami, prisotni smo tako v vrtcih, v srednjih in tudi fakultetah, da le približamo, da je les tisto, kar je nekaj lepega. V Sloveniji ga imamo na pretek in jaz verjamem, da je prihodnost glede na število mladih danes tukaj tudi za lesarski poklic v prihodnje. Kot pravijo na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje, je sejem informativa praznik izobraževanja. Ob tem pa v državi primanjkuje učiteljev, številni mladi pa se raje odločajo za druge poklice. In to je tudi osnovni namen našega nastopa na tem sejmu. Torej, mlade spoznati s tem poklicom še z druge strani katedra in ga približati na zabaven način. Dodaja pa, da si želijo, da se za ta poklic odločajo res najodličnejši
posamezniki, sej dejansko imamo s tem prihodnost mladih v svojih rokah in jo lahko tudi na nek način oblikujemo, sooblikujemo. Mladi lahko stopijo v neposreden stik z delodajalci, ki nudijo več kot 100 štipendij, praktičnih usposabljanj, projektno in študentsko delo in tudi prvo zaposlitev.